spremljate slovenski pozdrav nocoj iz Velenja, spoštovana publika, prepričana sva oba z Darjo, da se še vsi spomnite tistih časov, ko smo iz Trsta vozili kavbojke, ko smo iz Avstrije od tet prijemali kavo, čokolade, sladkor in te reči. Sicer pa, Darja, a si tudi ti imela kakšno teto? Sem. Res? Ja, moja pa je prišla iz Amerike. Anže, vpraša jo, kaj ti je prinesla? In kaj ti je prinesla? Darja, ti reči zobno ščetko. Prinesla mi je zobno ščetko. In ščetkaj. Anže, prišla je teta z Amerike. Prišla je teta z Amerike. In prinesla mi je zobno ščetko. Kaj ti je prinesla, Barbara? Zobno ščetko. Ne, vprašati moš, kaj ti je prinesla. Kaj ti je prinesla? Zobno ščetko. Ne boš verjela, zobno ščetko. Rečeš to, kar dela Darja, delaš to, kar dela Darja. Gremo naprej. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti pa prinesla? Zobno ščetko. Ščetka, hitro. Ne še ti, počakaj samo. Prišla je. Ti, prišla je teta iz Amerike. A božno, kaj pa prinesla? Zobno ščetko. Tako, gremo naprej. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti pa prinesla? Zobno ščetko. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. In kaj ti je prinesla? Zobno ščetko. Ščetka, prišla je. Prišla je teta iz Amerike. In tudi tebi prinesla zobno ščetko. Ne stres, što vrat po plačah. Ščetka, ščetka, gremo hitro, ščetkamo, ščetkamo, ščetkamo. Gremo naprej. In prišla je teta, ne? Prišla je teta iz Amerike, ja. De, in kaj ti je prinesla? Kavni mlinček. Kavni mlinček. Prišla je. Ne počakaj. A ja, so. Prišla je. Prišla je. Ja, in prišla je teta iz Amerike. In kaj ti je prinesla? Ne boš verjela, kavni mlinček. Meli. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti pa prinesla? Kavni mlinček. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Je kavni mlinček. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Kavni mlinček. Prišla je teta iz Amerike. Hitro. In kaj ti je prinesla? Kavni mlinček. Meni tudi, ja. Ščetkaj, meli, meli, ščetkaj, gremo naprej, hitro, hitro. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Kaj ti je prinesla? Kolo. Bicikl reči. Bicikl. Kolo. Prišla je teta iz Amerike. Počakaj, gat, počakaj. Kaj ti je prinesla? Kolo. Kolo. Ščetkaj, meli, goni. Ščetkaj, meli, goni. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti pa prinesla? Kolo. Ja, kolo. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Kolo. Kolo. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Kolo. Gams, goni. Ne po hribih hodit. Goni. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. In kaj ti je prinesla? Kolo. In kaj tebi? Tudi tebi kolo. Ščetkamo. Oh, prišla je teta iz Amerike. In kaj ti je prinesla? Kaj, komu? Na tebi, kaj ti je prinesla, brate? Kaj te je prinesla, da? Reči. Gugalnik. Kaj? Gugalnik. Gugalnik. Guga bo se, ja. Prišla je teta iz Amerike. Moraš jih prestariti. Kaj ti je prinesla? Gugalnik. Gugalnik. Prišla je teta iz Amerike. Je pa kaj pa prinesla? Ja, gugalnik. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti prinesla? Gugal. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti prinesla? Gugalnik. Prišla je teta iz Amerike. In kaj ti prinesla? Gugalnik. A meni tudi. Ščetkamo, prišla je teta iz Amerike. Gugamo se, gremo naprej. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ste prinesla, ne vi? Spinsko uro. Kuku. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Stinsko uro. Stinsko uro. Kuku. Kuku. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti pa prinesla? Kukavico. Stinsko uro. Uro, ja. Kuku. A je spet prišla teta iz Amerike. Kaj ti pa zdaj prinesla? Ja, stinsko uro. Kuku. Kuku. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Stinsko uro. Prišla je teta iz Amerike. In kaj ti je prinesla? Stinsko uro. A meni tudi? Teb tudi. Ščetkamo, meljemo, gonimo, gugamo. Čakaj, da slišim to. Kuku. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. Kuku. Kaj ti prinesla? Kaj mi prinesla? Heksni. Krč v vratu. Mišični vsek se reče, heksni šuso. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Heksni šus. Prišla je teta iz Amerike. Kaj pa ti prinesla? Heksni šus. Mišični vsek. Kaj bi prišla teta iz Amerike? Kuku. Kaj je prinesla? Heksni šus. Prišla je teta. Prišla je teta iz Amerike. Kaj ti je prinesla? Heksni šus. Prišla je. Prišla je teta iz Amerike. In kaj ti je prinesla? Heksni šus. A meni tudi. Ščetkamo, meljemo, gugamo bicikl. Heksni šus gugat. El bočal aplauz. Oh.
To so bili Anže, Barbara, Samo, Žan, Barbara, Mare.